Bella misto, svito bane, kiza cesta, Benedikt Metropola, tu smo mi doma, ja Benedikt Metropola, tu smo mi doma, aha! Ja, Franco, kam te ti letiš? Ja, po karte za klap v uho koncert. To te v snegi pa brez kope. Ja, pa glih za to, da dobim kapo na mesto karte. A ja? Ja. Dobro, te pa ide. Na prijatelje žal pozabljamo. Včasih se bo se na... Dobar dan. Hitro mi dajte eno karto za klap v uho koncert. Samo letos nimamo kart, imamo kape. Ja, vse vem, ja. Jo, jo. Pozdravljeni vsi prijatelji. No, sedaj ste lahko videli, na kakšen način si boste zagotovili sedež v športni dvorani Benedikt. Zato vabljeni 8. februarja 2013 ob 19. uri na 8. tradicionalni koncert ansambla Klapavuhi.